Današnja družba je zelo občutljiva na besede, ki jih izrekamo in uporabljamo. Da drugih oseb ne bi prizadeli ali jim kako drugače škodili, uporabljamo vključujoč jezik. Včasih pa skrb, da koga ne bi prizadeli, vodi v izogibanje pogovoru ali poučevanju o takih vsebinah. Takim temam, ki bi potencialno vodile v konflikte, koga prizadele ali kako drugače vznemirile, pravimo kontroverzne vsebine. Izogibanje takim temam seveda ni dobra rešitev. Zato je ključno vprašanje, kako jih v okviru izobraževanja z učenci naslovimo in jih z njimi seznanimo. Poučevanje kontroverznih tem se nanaša na proces izobraževanja učencev o vprašanjih ali temah, ki so v družbi čustveno nabite ali polarizirajoče. Te teme pogosto prinašajo ali vodijo v različna stališča, izrazita mnenja in nasprotujoče si vrednote. Poučevanje kontroverznih tem je lahko izziv, saj morajo učitelji ustvariti varno in spoštljivo učno okolje, hkrati pa spodbujati učence k kritičnemu razmišljanju, preizpraševanju svojih predpostavk in vključevanju v spoštljiv dialog. Kontroverzne teme imajo zanimivo značilnost, in sicer, da gre po eni strani za preproste in široko prepoznane tematike, o katerih velikokrat slišimo, po drugi strani pa se dotikajo občutljivih zadev, ki družbo razdvajajo ali celo ustvarjajo konflikte. Splošna definicija kontroverznih tem, ki jo predlaga Svet Evrope, pravi, da so to tiste teme, ki vzbujajo močna čustva ter razdvajajo skupnosti in družbo. Običajno so kontroverzna vprašanja opisana kot polemike ali problemi, ki so aktualni, vzbujajo močna čustva, povzročajo nasprotujoče si razlage in rešitve, ki temeljijo na alternativnih prepričanjih ali vrednotah ter tekmujočih interesih. Na poučevanje kontroverznih tem se je potrebno dobro pripraviti. V ta namen obstajajo jasni napotki in praktične usmeritve, med katerimi so pomembne. Učenci se morajo počutiti varno in upoštevano, da lahko brez strahu pred obsodbami ali nadlegovanjem izražajo svoja stališča, postavljajo vprašanja in izpodbijajo ideje drugih. Pri poučevanju kontroverznih tem se je treba pripraviti tudi tako, da vnaprej pridobimo informacije, podatke in dokaze iz zanesljivih virov, s čimer zagotovimo, da bodo učenci dobro razumeli obravnavano temo. Pomembno je določiti jasna pričakovanja in temeljna pravila razprav v razredu, ki zagotavljajo, da ne prihaja do konfliktov in se prepreči, da bi se nekdo počutil prizadeto. Ko poučujemo kontroverzne teme, ne glede na to, ali je to pri zgodovini, sociologiji ali kakšnem drugem predmetu, moramo imeti pred očmi relevantnost tematike za učence. Učitelji izberejo kontroverzne teme, ki so pomembne za njihov predmet in presodijo, katere od teh tem so odprte in o njih ne obstaja izrazitega konsenza. Izberejo vprašanja, ki so pomembna za obravnavo z več različnih utemeljenih vidikov. Na podlagi teh vprašanj med učenci spodbujajo raziskovanje in razpravo o možnih pogledih na dano temo. Poučevanje kontroverznih tem sigurno zahteva nekaj dodatnega znanja. Te teme so zelo, delikatne, radost podrsne in je zaradi tega potrebno, da je učitelj še dodatno pripravljen da bo lahko posredoval ustrezne odgovore. Na poučevanje kontroverznih tem se je najprej treba pripraviti z nekim poglobljenim študijem, torej teme, ki jo raziskuješ. Ponavadi gre seveda za dve stališči, ki sta medsebojno nasprotju, in bistveno je, da učitelj najde neko točko, pri kateri se torej ti dve stališči razlikujeta. Na poučevanje kontroverznih tem se pripravim tako, da si dobro preučim temo predvsem in poiščem kakšen zanimiv video ali odlomek filma ali knjige, ki lahko nekako postavi vprašanje, sprovocira dijake, da o tej temi začnejo debatirati. Je potrebno paziti, ker morda v razredu imamo katerega od dijakov, ki ima družinskega člana, ki spada v to skupino. V vsakem primeru je pa potrebno predvsem projicirati razumevanje in varnost in tudi določeno mero empatije. Didaktična prognoza torej mora predvideti, s čim so učenci, ki jim bo, ali pa dijaki, ki jim bo
poučeval te kontroverzne teme, že seznanjen in mora biti pripravljen na mogoče kompromise ali pa naprimer konkretno dijaki so vsaj moji bolj liberalno usmerjeni, tako da moramo biti pripravljeni tudi na neke argumente, ki so iz konzervativnega pola. Kontroverzne teme so kontroverzne ravno zato, ker imamo možnih več pogledov in tudi želimo spodbuditi čim več možnih pomislekov, čim več argumentacije in kritičnega razmišljanja. Za učitelja, ki poučuje kontroverzne teme, mislim, da je zelo pomembno, da ne poučuje, jaz rečem temu, od zgoraj navzdol, ampak od spodaj navzgor, ampak da se oba hkrati učita. Tudi učitelj nima izkušenj, verjetno, kot jih marsikateri drug dijak nima. V takih situacijah je potrebno ne delovati, kot da že vse vemo, ampak da dejansko pripravimo en varen teren, v katerem lahko dijak potem, če želi, seveda svobodno pove svoje stališče. Neko osebnostno konfiguracijo v tem smislu, da je odprt, skuša biti absolutno objektiven, kar pomeni, da ne vrednoti nekih stališč, ki jih med poukom učenci predlagajo. Ker je nepredvidljiv potek same, bomo rekli, učne ure, same debate, lahko postane zanimiva debata, lahko postane tudi neprijetna na trenutke, ker dijaki se zelo različno soočajo in zelo različno argumentirajo svoje stališča. Pri obravnavi kontroverznih tem mora učitelj paziti, da zna ustrezno voditi razpravo, kar pomeni, da nudi dovolj prostora, dovolj časa vsem sogovorcem. Mora pa seveda paziti tudi na to, da ni kdo od udeleženih kakorkoli prizadet. Ko poučujemo take teme, je predvsem pomembno, da smo pozorni na kulturo dialoga, na spoštovanje drug drugega in že vnaprej pripravimo dijake na način komuniciranja. Odpiranje pogleda na pluralnost družbe in ljudi, ki družbo kot tako tudi sestavljajo. Tega pa ponavadi ne pričakuje v šoli, tako da želim reči, da je presenečenje. To je tista prva stvar, in jim je mogoče nekoliko neugodno. Zdaj to, kar je pa potem pozitivni efekt, kar se na koncu zgodi, je pa absolutno njihov čustven angažma. Torej, to je tisto, kar oni pokažejo, gotovo je obravnava teh tematik razburkana in velikokrat se tudi skregajo in zato si pol tudi toliko bolj zapomnijo te teme. Za učence in dijake obravnava takih tem pomeni, da dejansko so na tankem ledu, ne vejo, kaj želimo točno od njih, ne vejo na začetku, katere argumente lahko uporabijo, katere ne, in to predstavlja neko negotovost, ampak to je tudi pozitivna točka, jih spraviti izven cone udobja. Pomeni spreminjanje miselnih vzorcev in, bom rekla, oblikovanje nekega kritičnega mišljenja in tudi potem ustrezno argumentacijo. Spoznajo v tem vsebinskem smislu neko nasprotno stran. Potem dobijo neke sposobnosti, naprimer sposobnost argumentacije, teh postopkov, seveda, da je treba drugemu prisluhniti in tako. Ali pa naprimer sposobnost empatije. Konec koncev pa tudi jim privzgajamo neke vrednote s tem, predvsem, ali pa da živijo neko vrednoto možnosti nekega javnega izražanja svojega mnenja, ki seveda mora biti argumentirano. Če se pogovarjamo o teh temah, učenci pridobijo širše zaznavanje teme, odprtost, boljše razmišljanje, predvsem kritično razmišljanje o tematiki. Dobrobit v tem, da mehčajo nekatere kognitivne konstrukte, ki jih imajo v glavi, pridobljene, bom rekla, tekom primarne, sekundarne socializacije ali pa iz okolja, v katerem živijo, s prijatelji, s katerimi se družijo, pa tudi morda nekateri odrasli imajo, bom rekla, precej rigidne konstrukte. Poučevanje kontroverznih tematik pri pouku gotovo širi neko razgledanost dijakov, torej njihovo večjo odprtost, kasneje pa seveda tudi ugibam neko večjo pripravljenost na sodelovanje z drugače mislečimi, kar je pa predpogoj funkcioniranja v neki multikulturni družbi.